Zima je bila, samo sem bil mlad, si zdržal, ne. Sem imela zrplava roka od mraza, ampak smo naredili normo. Norma je bila, da so te dali trko rib, eno trko cajta si mogel one ribe očistiti, ne. Gor so bile velike delavnice, kot to stanovanje, da je bilo lahko 600 žensk noter. Smo imeli pa sardone v soli. Zajema sardona v soli, smo jih mogli lahko 100 unih barilo imeti v soli. Tono smo dobili dol, kot druge ribe, celo, ne. Ma glava so jim, ki so bile velike glave, so vsekli moži, ne. Ma drugo smo mogli očistiti, eno pa zrezati na kose, eno jih skuhati. Smo imeli kuhnjo, ne, veliko, taka kotla na poti mize. Kakšen krat, ko so bile slabe ribe, nisi mogel narediti, kakor so one teli, ne. Ampak če si imel zdrave roke, hitre, si gledal za priti do norme, ne. Ni bilo dela v fabriki, da nismo znali delati. Od šofita dol, skladišče. Poleg, ker smo imeli to napravljeno ribe, ne, bile zaprte škatle, kešete, smo štivirali v kartone, ki je bila špedicija, ne. In smo mogli brisati čiste škatle, ja. A če smo klepetali med delom, nismo smeli klepetati, ker pa še kakšen šef. Ko zdaj se spomnim, je bil en Italijan, en velik človek, imel je nek 50 let. In je prišel za hrbet, mi smo govorili istrijansko, ne. Mene mi je dal eno klofuto. Je rekel, da tukaj se govori samo italijansko. Mi smo bežali, ker je bil alarm tudi dvakrat na dan. So Amerikani prišli in smo se bali, da bomo interlirali, ne, fabrike. Smo še gledali res, ki je goro. In so jih Amerikanci obvestili vse, da ne zbežijo. Ti, ki so mornarji bili na ladji, ne. In mi gor na hribi smo gledali, kako je to potekalo. Niti nisi razmišljal, ni strah, ni nič. Smo bežali gor po njivah v senco, eno, ker so bili tri fišči, ne. Trikrat, takrat smo mogli vsi bežati z tovarne, ker je bilo nas tisoč več delavcev in delavk, ne. So bile popolna una cesta, ki gre Rigoni, da je bilo vse puno. In smo bežali en proti drugom, ker nismo znali, kaj bojo oni začeli. Ma oni so šli pa, so naredili škodo v Žabljah, ki je bila nafta. So gor metralirali, no, bombardirali. In jaz sem čakala na avtobusni postaji mojo mamo, ki je šla delati v Trst, ki so pravili, da so metralirali tudi po mesti, ne. In sem pričakala jo, da je prišla. Ene so bili tudi ranjeni po mesti. Trst je bil nevaren. Ker je končal alarm, je bil samo en fiščo. Takrat je bil mir, smo se vrnili nazaj na svoje mesto. Dokler je stekla naša ura, ne. Ko si mlad, je ti vse lehko. Tudi, če si se zmočil, če si bil moker. A si delal naprej, kot da nič ni bilo.